Čau, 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 Joli, ej, daj mi povedati, kako me tako pogledaš, a? Tako mislim, kako me pogledaš, tako, mislim, kako ti izgledam, na koga te spominjam, tako, a nisem tako, kaj en Batman, tak. Kaj? Kaj ti se smejiš? Ja, Bobek, kaj pa, pol, ne? kaj tebi ni jasno? Ja, kaj, ne vem. Ja, ne vem, ti izgledaš kot Catwoman. To ja! Catwoman! Tina, vi ste maskerka. Kako človek sploh postane masker? Ja, obstaja več šol na svetu, na različnih koncih v bistvu sveta. Ni nobene šole, ki bi bila v okviru nekega splošnega izobraževanja, na žalost. Običajno se združi neka skupina make-up artistov, boljših make-up artistov, starejših, ki imajo izkušnje in se potem odločijo, da bojo to znanje pač delili z vsemi, ki si želijo upravljati ta poklic. Mi pač imamo tu zdaj šolo tukaj v Sloveniji, prva taka prava šola, kjer učimo vsa področja oblikovanja maske, to je od make-upa, specialnih efektov, protetike, lasoljarstva, vse pač, kar ta poklic razume pod oblikovanje maske. Kako pa na vaši šoli izgleda praktični pouk? Najbrž zato, da postaneš dober make-up artist, moraš imeti veliko praktičnega dela za seboj, ne? Absolutno. Pač tukaj teorija niti ni tako pomembna, kolikor je pomembno ustvarjanje z rokami. Da probaš stvar skozi prste. Pač učenci, približno 80% celega izobraževalnega postopka so v nekem praktičnem preizkušanju tehnik, ki se jih pač naučijo skozi demonstracije, skozi teorijo. Masker lahko dela na različnih področjih. Lahko dela v gledališču, lahko dela na televiziji, lahko soustvarja film, lahko sodeluje pri modnih revijah, fotoshootingih. Spektr maskerskega dela je zelo širok in največja nagrada, ki jo lahko masker dobi po opravljenem delu, je to, da je bila oseba, ki je nosila njegovo kreacijo, z njo zadovoljna in to je včasih vredno več kot zlato. Bobek, čudovici, to je to, to je ta zver v tebi. Lepotica in zver. A grem po Tino, Bobek? Ja, pej po Tino, prosim, pej po Tino. No.